Prilip sun chandan uzlati yami. Tale vrt namžita je prve dobre južne. Evo, to je naš supermarket. Zdaj imamo kosilo. To so polpeti domači. To je se zvrta, tle so primerki. Tole je solata. Kaj imamo danes čebulo, gnič, paprika, paradajz, solata, sol, Martin Krpan. A še ti kaj povej. Martin Krpan bo zdaj še malo posolil, pa je pa že lačen. Ja. Lako mlačen. Dober tek. Dober tek. Uživajte.